Obiskovalce, ki se bodo na tekme Evropskega košarkarskega prvenstva pripeljali z avtomobili, bodo do 5 dvoran v 4 mestih na cestah usmerjale take table. Parkirnih mest na parkiriščih ob dvoranah bo za obiskovalce malo. V prestolnici bodo v času tekem lahko parkirali na več kot 3700 brezplačnih parkirnih mestih na različnih javnih parkiriščih. Od tam se bodo lahko brezplačno odpeljali do dvorane Stožice ali Hale Tivoli in nazaj. Posebne linije imamo prav namenjene Eurobasketu, to so tudi avtobusi opremljeni v zeleno oblečene, v te barve Eurobasketa, vozijo pa 2 ure pred tekmo in pa pred vsako tekmo in končajo 2 ure po tekmi in so brezplačni za vse ljudi. Za obiskovalce z vstopnico pa bodo na dan tekem brezplačne vožnje z vsemi mestnimi avtobusi, a le 3 ure pred tekmo in 3 ure po njej. Pred vstopom v dvorano bodo varnostniki obiskovalce pregledali 2-krat. Najprej pred vstopom v ograjen prireditveni prostor pred dvorano in nato še pred vstopom v samo dvorano. Samo dvorano se bo kontroliralo vnos vseh teh prepovedanih snovi in pa karte. Prepovedane snovi so zakonom določene, se pravi orožje, pirotehnične zadeve, nevarni predmeti. V dvorano pa bo prepovedano nositi tudi hrano, pijačo in alkohol. Prav tako bo vstop v dvorano prepovedan vinjenim navijačem. Policisti ne bodo ostali pri vhodih in z alkotestom merili alkoholiziranosti teh udeležencev, ampak se ta prekomerna vinjenost ocenjuje po siceršnjih znakih, ki jih policisti zelo dobro poznajo iz vsakodnevnega opravljanja nalog. Te prepovedi pa ne bodo veljale v 6 navijaških conah, ki jih bodo postavili v Kopru, na Jesenicah, v Celju in Ljubljani. Bodo pa navijačem podarjali take zapestnice in jih tako spodbujali k navijanju brez alkohola. In še vstopnice, do danes so jih po oceni organizatorja prodali okoli 65%. Kupite jih lahko prek spleta, na Petrolovih servisih ali v takih prostorih pred dvoranami. Po besedah organizatorjev je vstopnic za ogled tekme, na kateri bo igrala slovenska reprezentanca, le še največ 100.